3 4 Teď se máže. 5 6 A ty kdy budu dávat? Já. 7 To jsou pokojenčky. Una trumma. Kakšna truma. Ja, vse zaprto, ni to dicht. Kako je tole? Dvosmerno, enosmerno. Kako si gleda? O, panetarija, to je pa pekarna, če je tako dobro. Ja, ampak... Je, ne. Je odprta. Ona, torej, tudi bomo postava in bomo malo nakupili. Italijani bi se vstavili sredi tržiča. Thank you.